Ja, nažalost, res zaključili smo s tem prvenstvom. Razočaranje je veliko, ampak imamo pač neke mešane občutke. Mi smo res dali vse od sebe. Pokazali smo, kako se bori z državo, vsem srcem in žal mi je fantov prvo, zato ker nismo šli naprej in pa teh super navijačev. Škoda je, imeli bi še dvakrat razprodano dvorano in bi res lep občutek za nas, pol profesionalce, pol amaterje, da odigramo še dve taki tekmi. Ampak kaj ćemo, to je šport, treba iti naprej, čestitati ekipi Rusije in to je to.